Celjske osnovne šole bo v novem šolskem letu obiskovalo 4062 učencev. Tonetu Škarjancu 22. Veronikina nagrada. Bini Štampe Žmavc, zlatnik poezije. Za celjske hokejiste se bo s pokalnim turnirjem nova sezona začela 5. septembra. Celjski košarkarji z izkušenimi okrepitvami ciljajo na uvrstitev med prvoligaše. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. V ponedeljek se začenja novo šolsko leto. V šolski klopi bo v mestni občini Celje sedlo 4062 učencev, vrtce bo obiskovalo 1787 otrok. Medtem, ko se število otrok vpisanih v vrtce zmanjšuje za skoraj 100, pa bo šolo obiskovalo kar 139 otrok več kot minulo šolsko leto. Med počitnicami so izvedli tudi nekaj vzdrževalnih del. Posebnost letošnjega leta pa je tudi energetska sanacija izobraževalnih objektov. Prvič bo 3. septembra v šolske klopi celjskih osnovnih šol sedlo 524 prvošolcev, kar je 67 več kot lani. Po podatkih Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport je to najštevilčnejša generacija otrok v zadnjih 14 letih. Bomo kar na treh šolah imeli dodatne razrede, dodatne prve razrede. Mi smo seveda veseli, da se zdaj pač upisuje tista zelo številčna generacija iz leta 2000, ki je bila rojena leta 2012 in da tudi uspemo zagotoviti prostore za vse otroke, tako v vrtcih kot v šoli, seveda v tem ni nobenega vprašanja. Letos se upisuje rekordna generacija, ne, sem gledal po letih rojstev, 2012 generacija, ki se letos upisuje, 579 rojstev, čez 3 leta že pade na, pridemo na leto 2016 na 501, tako da niso pa samo število rojstev tisti kriterij ali pa rekel, razlog, zakaj je potrebno zagotavljati dodatne prostore, ker se tudi standardi šolski spreminjajo. V šolah so se na začetek pouka pripravljali že dalj časa, največ aktivnosti pa poteka prav v teh dneh. Počitnice so aktivni del leta za pripravo šole, tako same zgradbe, ki jo je treba generalno počistiti, marsikaj adaptirati, prenoviti, dodati, dokupiti, tako da že sama stavba pričaka v polni formi otroke, seveda pa to pomeni tudi čas izobraževanj za strokovne delavce, seznanjanje z novostmi in potem veliko stvari pripravimo že junija, pravzaprav leto dela v naslednjem šolskem letu je definitivno začrtano že junija, seveda pa je potem še zmeraj kaj potrebno dodati, spremeniti, skratka predaja oddelkov, recimo pogovori učiteljev, priprave skupne za sodelovanje. Letos bistvenih novosti pri izvajanju pouka ne bo. Nekatere šole uvajajo dodatne vsebine. Zdaj nekaj bistvenih novosti ni. Naša šola, ki je bila do sedaj vključena v program, v projekt Zdrav življenjski slog, to je pomenilo dodatne ure športa, gibanja, se je torej zdaj smo se priključili poskusnemu uvajanju enega segmenta razširjenega programa, ki ga je pripravil Zavod za šolstvo in ministrstvo, torej z področja gibanja. To bo pomenilo dodatne vsebine za učence od 1. do 9. razreda na področju gibanja. Ne gre pa tu zdaj samo za ure športa, ampak za zdrav način življenja, za dobro fizično in psihično počutje. Število otrok vpisanih v vrtce se dnevno spreminja, a bodo septembra vpisali vse tiste novince, ki izpolnjujejo pogoje za vpis. V 105 oddelkih celjskih vrtcev bo tako okoli 1800 otrok. Vrtce bo tako obiskovalo okoli 80% vseh otrok vrtčevske starosti. Na Starem gradu v Celju so sinoči že 22. leto zapovrstjo podelili Veronikino nagrado za najboljšo pesniško zbirko v Sloveniji. Letošnji laureat je s pesniško zbirko Dihaj postal Tone Škrjanec, Bina Štampe Žmavc pa je prejela zlatnik poezije za življenjsko delo.
Nagrado Mala Veronika za najboljšo srednješolsko pesem je letos prejel Tilen Letner iz gimnazije Celje Center. Že 22. zapored je ob izteku poletnih kulturnih prireditev v Celju na Starem gradu potekal večer poezije s podelitvijo Veronikine nagrade, Male Veronike in Zlatnika poezije 2018, ki ga vsako leto pripravi celjska Fit Media. Na tej slovesnosti je mestna občina Celje podelila že 22. Veronikino nagrado za najboljšo pesniško zbirko preteklega leta, Fit Media pa 14. Zlatnik poezije za življenjski pesniški opus in za ustvarjalno požlahtnenje slovenskega jezika in kulture. Podelili pa so tudi Malo Veroniko, že tretji za povrstjo, nagrado za najboljšo pesem med mladimi pesniki slovenskih srednjih šol, ki so sodelovale v natečaju. Strokovna žirija v sestavi Igor Divjak, Mojca Pišek in Ivo Stropnik je pregledala cirka 200 pesniških zbirk po seznamu Kobisa in za letošnjega levreata poezije med petimi nominiranci Andrejem Hočevarjem, Alešem Mustarjem, Ano Pepevnik in Zoranem Pevcem izbrala Toneta Škrjanca za zbirko Dihaj, ki je izšla lansko leto v zbirki Aleph Centra za slovensko književnost. Nagrado, ki jo podeljuje mestna občina Celje, mu je izročil župan Bojan Šrot. Lavreata Toneta Škrjanca pa smo seveda poprašali, kaj mu ta nagrada pomeni. Priznanje, ja, zadovoljen sem se dobil pač neko priznanje za poezijo, se pravi za neko delo, ki se mi zdi, da je osnova mojega življenja. To je priznanje temu, kar sem delal hkrati, pa čeprav zveni kot fraza spodbuda za naprej. In vsako priznanje moram reči in mislim, da vsakmu zelo dobro dane. Zlatnik poezije, ki ga Fit Media podeljuje od leta 2005 za življenjski poetični opus, pa je letos žirija v sestavi Peter Poljšak in Jože Wolfand podelila izjemni celjski ustvarjavki Bini Štampe Žmavc za njen opus poezije za otroke in odrasle in za izjemno barvitost, svežino, igrivost in milino pesniškega jezika. Tudi z Bino Štampe Žmavc smo se pogovarjali o tem, kako je sprejela to častno priznanje in kaj pomeni. Še nisem čist točno dojela, ne? Moram še nekaj časa prespati pa razmisliti, kaj to je. Predvsem zdaj pa imam zelo mešane občutke, recimo ambivalentne občutke o tem, se pravi, ni nobene euforije, je pa morda ena občutek nemoči, recimo, kot ima vsak pesnik, kot pravi ameriška pesnica Louise Glick, ne, je osnovna izkušnja vseh, ki pišemo, pravzaprav nemoč. Ne. In dejansko, taka nagrada te spet postavi v tisto osnovno pozicijo, ne, ko se začneš prej spraševati, kaj si naredil, si kaj naredil, a bo še kaj naredil, čas je potekel, skratka, a je že čist potekel in tako naprej. Skratka, zelo mešani občutki. Seveda sem pa presenečena, ne, in ne bom rekla, da nisem vesela, ampak malo prestrašena. Tretje leto zapored pa Fit Media podeljuje tudi nagrado Mala Veronika. Letošnjega levreata je strokovna žirija v sestavi dr. Zoran Pevec, Petra Kolmanič in dr. Robert Simonišek izmed 41 slovenskih srednjih šol, kolikor jih je sodelovalo z izbranim avtorjem na natečaju v začetku leta, izbrala celjskega ustvarjalca Tilna Letnerja iz gimnazije Celje Center. Tudi Tilna smo povprašali, kaj mu ta nagrada pomeni. To je neko priznanje, ki mi pove, da je to, kar delam dobro. No. Z Veronikino nagrado se Celje uvršča v sam vrh prireditev slovenskega pesniškega parnasa in kot pravi celjski župan bo tako tudi v bodoče. Mi bomo tudi v prihodnje ta projekt podpirali, gre za literarno nagrado, literarno pesniško nagrado, ki je zelo prepoznavna v slovenskem prostoru in ima veliko težo. Veselje pa prinaša, če drugega ne, krasen pesniški večer vsako leto.
Posebnost letošnjega programa podelitve Veronike na nagrade pa je bil poklon poeziji pokojnima Tonetu Pavčku, dobitniku tako Veronikine nagrade in Zlatnika poezije, ter njegovemu sinu Marku Pavčku. Poezijo obeh je izjemno tenkočutno podala njuna hči in sestra, priznana gledališka igralka Saša Pavček. Za glasbo pa je poskrbela gostja, odlična vokalistka Manca Ismailova. Več o dogodku pa v eni od naših naslednjih oddaj Minute za kulturo na televiziji Celje. Celjski hokejisti se že od sredine tega meseca pripravljajo na novo sezono, ki se bo s pokalnim turnirjem začela 5. septembra. To bo že 71. sezona za enega najstarejših celjskih športnih kolektivov, ki bo v njej nastopil z nekoliko pomlajeno zasedbo. Na drsališču v celjskem mestnem parku so sredi avgusta pripravili ledno površino, kar so s pridom izkoristili tudi člani hokejskega kluba. Dejstvo je, da smo na ledu že 13. avgusta. Treniramo in na ledu in na suhem, se pravi bazične priprave, fizične priprave in pa seveda vse, kar se počne na ledu. Tako da mislim, da bomo do tekme, ki je prva naslednji teden že pokalna, sicer žreb zaenkrat še ni bil upravljen, bo par dni pred tekmovanjem. Mislim, da bomo dobro pripravljeni, seveda pa še vedno nekaj manjka, predvsem nam manjka prijateljskih tekmi, ki jih nismo uspeli dobiti zaenkrat in ja, ekipa še vedno ni čist dokompletirana, imamo neke poškodbe. Katere pa so doslej znane kadrovske spremembe v članski ekipi? Na žalost so nam tri igralci zaključili kariero, kapetan Žiga Grahut, Davor Akanović, dva najizkušenejša igralca in pa Miha Marcina, ki zaradi službe pač je mogel prenehati z igranjem hokeja. Na žalost smo amaterska ekipa in je služba bolj pomembna za igralce in ta manko je treba nadomestiti z mlajšimi igralci. To poskušamo iz svojih vrst, mogoče bomo na dvojno licenco dobili še kakšnega igralca iz drugega kluba, mlajšega, da zapolnimo to, kar nam manjka. Je pa ena novost, da smo zamenjali tudi vratarja, Urban Avsenik je odšel na Jesenice, mi pa smo uspeli pridobiti Tomaža Trelca, sicer vratarja iz Kranja, ki pa je bil zadnje leta v tujini. Branil tudi nekaj tekem v Olimpiji v Ligi Ebel pred leti in jaz mislim, da na vratarskem mestu smo naredili dobro potezo, da imamo dobrega vratarja. Mogoče na branilskih pozicijah smo malo izgubili s temi izkušnjami z odhodom Grahuta in pa Mercine, ampak z dobrim treningom, disciplino in tem bomo vse to probali nadomestiti. Poleg v pokalnem tekmovanju bodo Celjani tudi leto sodelovali v državnem prvenstvu in mednarodni regionalni ligi. Poznamo zgolj slovenske ekipe, vemo, da je ekipa Triglava močna, da je ekipa Slavije močna, mogoče malo manj Maribor in pa Bled, niti ne poznamo točno še sestave ekipe, ker se jim dogajajo iste stvari kot nam, nekateri igralci zaključujejo kariere, tako da to bomo vedeli v prvih tekmah, ko bomo videli sestave ekip. Kar se pa tiče ekip zagrebških in pa dveh srbskih ekip, lani je bila Crvena zveza izredno močna s 5 tujci, Rusi, Čehi, Slovaki, ne vem kaj so vse imeli. Letos zaenkrat še ni informacija, ali se bo igralo v glavnem svojimi igralci, ali bo tudi okrepljeni s tujimi, tako da bo treba počakati do prvih dveh kol, da bomo videli sestave ekipe in pol nekje videti, kakšna bo konkurenca. Kakšna pa so pričakovanja v obeh tekmovanjih? Jaz moram reči, da smo vseeno zadovoljni z ekipo, treniramo na dosti dobrem nivoju, fantje so homogena ekipa, kar mene veseli in jaz pričakujem podobne rezultate kot lansko sezono in se pravi čim više in v državnem prvenstvu in v mednarodni ligi. Dodajmo, da celjski klub po januarskem odhodu Milana Reitmajerja še vedno nima predsednika. V košarkarskem klubu Celje so v svoje vrste zabili 4 zelo izkušene košarkarje, s katerimi se želijo v prihodnji sezoni vrstiti v prvo slovensko košarkarsko ligo. Pod košem bo vrzel po odhodu Mateja Krušiča v Šentjur skušal zapolniti 35-letni Salih Nuhanović, ki je nazadnje igral za Inter iz Bratislave. V slovenski ligi pa je pred leti že igral za šoštansko Elektro in Laški Zlatorog.
35 let ima tudi novinec na položaju organizatorja igre Jimmy Hunt, ki je prvo polovico prejšnje sezone prebil v levskem iz Sofije. V Sloveniji pa je med letoma 2005 in 2007 igral za Šentjur. Iz Hopsov v Celje prihaja še en 35-letnik Ivan Držič, ki se je v svoji bogati karieri z moštvom Šentjurja veselil tudi naslova državnega prvaka, zadnjo sezono in pol pa je odigral na Polzeli. Četrti novinec je 24-letni Jan Rizman, ki je drugi del lanske sezone odigral za moštvo Šentjurja, predtem pa je igral v tretji francoski ligi. Jutri bo po večini sončno. Popoldne in zvečer bodo nastale krajevne plohe in nevihte, ki se bodo nadaljevale v noč na petek. Najnižje jutranje temperature bodo od 9 do 14, ob morju okoli 17. Najvišje dnevne v severozahodni Sloveniji okoli 24, drugod od 26 do 30 stopinj Celzija. V petek bo v zahodni Sloveniji sprva delno jasno. Drugod bo zmerno do pretežno oblačno, občasno bodo manjše krajevne padavine. Zvečer se bo posod pooblačilo, na zahodu bo pričelo deževati in do sobote zjutraj se bodo padavine, deloma nevihte, razširile na vso Slovenijo. V soboto bo pretežno oblačno s pogostimi padavinami, vmes bodo tudi nevihte. Hladneje bo. Spremljali ste dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost, do prihodnič pa lepo zdrav in srečno. Thank you.